vaši lušni mladi nadobudneži. Ja, ob meni pa v tem trenutku trije taki pravi fantje. Toni, Miha in Matic, pa seveda še oči tamle Toni na koncu, ne le? Družina Sotošek, živjo, Miha. Živjo. Tako Nobel kapo imaš, takih pa pri nas nismo navajeni. Čemu služi? A da imaš senco nad sabo? Mi smo, ati je naredil za en komad, za repanje imamo pač te kape. A res, da repate. In danes boste repali? Ja. O čem pa boste repali pri narodni glasbi? A bomo rajš poslušali? Ja. A vprašam, rajš Matica? Ja. Matic, daj ti meni rajš povej. Vaš oče je znan kot vrhunski glasbenik, a kdaj takole teži doma za vaje, da morate fejs vaditi? Ja, če treba, tudi kdaj teži, drugače pa sami. Grem kar preveriti, k prvi roki, koliko krat na dan ali pa na tedenih takole za všesa povlečete, Toni. No, jaz sem mnenja, da lepa beseda, lepa mesto najde, moram fante pohvaliti. Je pa tudi treba povedati, da so še vedno otroci in če se dogovorimo, potem se da uskladi delo in zabava. In nocoj so rekli, da bodo repali, o čem torej govori tale nocojšnji rep? Ta sklad bi se nosil naslov, to si želim, besedilo sem sam napisal pa glasbo, je pa malo tako, bom rekel, družbeno kritična, govori o današnjih časih v Sloveniji, kako je politična situacija, pa kako se potem takole mladi otroci, kot so pri nas, recimo že Toni pa Matic, odločajo, kam iti naprej v šolo. Pri nas je že ta pot nekako jasna, ampak kaj storiti v tem času? To si želim je po naslov. In poglejmo, kaj so razmislili in domislili. To si želim, Toni Sotošek z družino. Zbija. Če pa še kaj imaš, nastopi favšija. To ni več vic, izbiram poklic. Razmišljam, studiram, poliva mi švic. Kam pišem se naj, da z mene bo kaj. Sošolci težijo, doma ostan raj. Kar kmalo gotovim, za musko je živim. Muskanter bom, to si želim. La, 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 to je muzika. To špila prijatelje bomo ima. La, la, la. Kar poka od sreče, igrata tudi brata, smo ven, da se reče. Brigata glavna je zame pozavna, če dober bom, da je bova še slavna. Ko šolo naredim, se kot soli zaposlim, še zmer pa na glasbeni lahko učim. So tle še tišine, se zmer jih dozgine, tudi osed novena brez muske ne mine. Koncerti, banketi in kak protokol, treba je mirkat, se spremlja alkohol. Načrt moj je tak, ne zmore ga vsak, pre šole ostaneš pa itak bedak. La, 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 to je muzika, to špila prijatelje bo.